lep pozdrav. Najprej čestitke ekipi za zmago v Gorici. Če se malo pošalim, bi lahko ne tri goli za Olimpijo prišparali, tovariš, tako da veš. Ampak toliko šala na strani, jaz bi najprej opravičil Zlatka, je bi res nujno odsoten, tako da je moja naloga, da vam sporočim eni dve novici. Prva je ta, da smo z Zlatkom se dogovorili, da bo ostal športni direktor še do leta 2014, se pravi, da bo z Mariborom seveda sodeloval, če bo seveda to želel, če bo dobil kako krasno ponudbo, kakšnega Reala, tega takega, najrednega, ne bomo zadrževali, da bi šel. Seveda bi moral on povedati, da smo tudi sklenili z Darkom tudi pogodbo do leta 2014 in za njega isto vla, obema se seveda zahvaljujem v imenu vodstva kluba, kajte jaz sem trdno pripričan, da ekipa, ki jo zdaj imamo, vse ta del športni, je nadil marsikaj in bi bil zelo, bom rekel, razočaran ali pa žalosten, ne razočaran, ne mogo biti, če bi se ta ekipa razdelila. Zdaj, kar se tiče seveda nogometašev, to je druga stvar, dečki so mladi, bodo prihajali